Generacija 41, številka 1, Lord of May, triletni žrebec, kateremu je to sploh ognjeni krst, in debi v drugem nastopu, številko 2, Nočjola, pa v tretjem nastopu, štartno številko 3, Oktavita, v četrtem nastopu, štartno številko 4, Jolanda, pa na to Nostromovita, Arlondovita in Bumble Blue. Štart je bil dan, dirka je stekla, kdo se je najbolje znašel. Štartno številko 4 je tam povedla Jolanda, ki je tudi omenjena kot možno presenečenje. Dobro, pa je pozicijo 2, tam v svojem drugem nastopu v karieri po petem mestu, prav na tem hipodromu na prvih dirkah 10. junija v Šentjerneju, zasedla 5-letna kobila Nočjola in Činkole Aleš. Tam parira Jolandi, ki trenutno vodi z malenkostjo, tam na tretjem mestu pa v šestem nastopu Nostromo Vita, 5-letni žrebec, ki je letos 20. maja slavil v Komendi in je eden tudi favoritov te prve točke današnjega sporeda. Distanca, kot rečeno, 1680 metrov, kar pomeni, da je po izteku tu čez to tako imenovano ciljno ravnino pred kasači še en cel krog. Tam se je na tretje mesto pa vendarle že prebil tudi Bumble Blue, prebila Bumble Blue, 3-letna kobila, ki pa je slavila pred tednom dni v Lenartu. Sedaj se bo v njej ugorčen boj, krok pred ciljem, tam se Bumble Blue prebija po tretji poziciji od notranjega robu navzven in skuša presenetiti vodeča, to sta Nočjola in Jolanda. Nočjola ima izvrstno pozicijo po notranji strani, Jolanda do nje, pa popolnoma po zunanji strani sedaj skuša se spidom presenetiti tam Jagodistine in Bumble Blue, vendarle ni še popolnoma uspelo. Prebil se je sicer tam, prebila se je Bumble Blue trenutno do drugega mesta in sedaj vendarle do prvega mesta, seveda pa zmaga še ni oddana. Saj se je oboj za najvišji plasma, tam tudi umešal Nostromovita po zunani strani, zadnji zavoj in sedaj ciljna ravnina. Videli bomo, kdo bo imel več moči, tam vendarle silovit napad, tudi osolnik Mateja, kot vidimo, pa vendarle ne gre. Zmaguje Bumble Blue, pa drugo mesto Arlindo Vita in na tretjem tam Nostromovita.